pomembno. Nekaj je pomembno in to zelo. Zakaj je Slovenija edina država Evropske skupnosti, ni izvedla lustracije? Ste se kdaj vprašali? Slovenija močna, neodvisna, samostojna, samozadostna je velik moteč člen, bi bila velik moteč člen hitlerjancem, kateri nadaljujejo po letu 90 Hitlerjevo delo na tem področju in seveda so vedeli, s kom na oblasti bodo najlažje uničili slovenski narod. In na oblasti imamo janičarje, kateri jim kimajo, sprejemajo odločitve, sprejemajo pogoje proti slovenskemu narodu. In naj povem konkreten primer. Predno smo vstopili v Evropsko skupnost, smo bili, kar se tiče proizvodnje hrane, preko 60% samozadostni. Danes smo manj kot 30%, ker so naši janičarji sprejeli pogoj, nisi kmet, če nimaš v hlevu 50 glav živine. Veste pa, da vsaka vas je imela razpršeno po eno, dve, tri, ljudje so med sabo izmenjevali, danes pa ti isti ljudje kupujejo belgijsko iz velikih farm, tretje razredno prehrano v Interspar centrih, v Leclercih in vse posod, kar pomeni, če udari prehranska kriza, če se na primer ustavi dotok nafte iz Irana po svetu, bodo obstali stroji in potem proizvodne hrane kar naenkrat ne bo. Zato bi mogli takoj začeti s vsemi silami podpirati, spodbujati proizvodno lastne hrane, dati ljudem vrtičke za ston, da si pridela hrano, da izmenjuje med sabo, da gre na tržnico in da se osamosvojimo na tem področju, da nas nobena prehranska kriza, svetovna, evropska, ne more prizadeti. In poglejte, če bi mi leta 90 odstranili te parazite, te ljudi, kateri so zafurali že prejšnjo Jugoslavijo, bi danes bili enaki v blagostanju, ker tega nismo storili. So oni z isto miselnostjo nadaljevali svoj uničujoč pohod in organizirali ropanje slovenskih državljank in državljanov in danes so rezultati tukaj. Morali bi biti, kot rečeno, enaki v blagostanju. In zakaj ljudje hrepenijo po socializmu? Zato, ker so ti, ki so zafurali Jugoslavijo, naredili še slabše, kot je bilo prej. Če bi naredili boljše, kot je bilo prej, če njih ne bi bilo, bi danes rekli, prej je bilo za nič. Verjemite. Točno tako.